Zapa, priznaj! Ho, dobri smo ga! O moj bok, ne, jasno nismo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja, ljudeki? Ha, mi smo pa zdaj na poti, kam gremo? Gremo mi malo okolj. Po britofah, kako se temu reče v prav slovenščini? Na pokopališče. Pokopališča, točno, mi rečemo britofi. Malo svečke prižgati, Jelijan, boš ti prižigal? Lukas zadnji. Lukas tudi zadnji, ja? Evo ga, Lukas zadnji. Kapo, ma ko kondom? Malo verjetno čujete, da ima Kiki brez glasa, ker sem brez glasa, malo me je bolezen trofla, pa ni korona, dva dni sem bil nazaj pri dohtari, so rekli, da ni korona, je pa neki uljki prehlad, tako da se bomo vun potegnali in je to to. Pa ljudiki, nekaj vas moram vprašati, če še nisi naročen na naš kanal, obvezno naroči se, ker kmalo bomo dosegli 40 tisoč naročnikov, 40 tisoč subscriberov, spodaj klikni subscribe, če še nisi, pa se pridruži Kiki familyjo in našemu po potovanju. Za starše, kjer jih gledate toti vlog, vam priporočam, zdaj pridejo prazniki, imamo nove Kiki Family hudije, ogromno jih imamo gor na naši spletni strani, kikifamily.shop, vzemi si svoj hudi, za otroke so to ta boljši, letos so polovico bolj cenej in 10-krat bolj kvalitetni. Evo, hvala Bogu, ker nismo najdli mi sveč, ne, ozima najdli, pač prepozni smo bili, da bi kupili nekaj, pol so pa prazniki, hvala Bogu, da imajo tu svečo mate, ne. Evo. Pa svečka pride vun. Ja, evo, lijam. Evo, primi. Pa še damo notri. Evo. Že starodavno, to še čudim se, da še dela. Če kakvi dve vzame, veš. Evo, takle. Zdaj smo mi tu na britofi, ne? In smo pogruntali, da smo pozabili faracek doma. Ti se pa moč znajdi, takle. Prižgati z drugo svečo palčko, pa pol toto svečo prižgati. O, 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 o. Kiki zmore vse. Evo, pa gremo dalje obiskat. Kaj boš podal? Kaj boš dal svečko? Kaj boš dal svečko? Tu nekaj zramo jo postavi. Doma pa prižgala. Jaz bom. Tak, drži zdaj ti, pa prižgi. Prižgi, pa zdaj se ne upečeš. Kaj prižgi? Tak. Evo, pa nam je ratalo. Zdaj pa daš še pokrovček agor. Hitro daš še pokrovček agor. Evo, superca. Pa boma dala svečko tule, le. Takle. Lija moja svečka. Kaki sem jaz celi zatečen, jo faco. In kaj sem se zdaj mala dva naučila? Svečka zgad. Svečke prižgad. Kaj pa ti, Lukas? Kaj se pa ti naučil? Svečka zgad. Recimo, ne. Tak da, ja, se pa šipamo mami. Kaj si se pa ti naučila? Svečke prižgad. Svečke prižgad. Kaj se pa a ti naučil? Če nimaš fara cega, svečke prižgad. Zdaj pa gremo naprej, kam gremo še obisati za zdaj? Ko tu piha. Lijamček, toto babico si pa ti poznal, jel? Ja. Ja. Toto babica je tam hodila, Lijam je znal. Ja, točno tak, k nam je hodila, ne? Zdaj smo pa obdelali čisto vse, jel, mami? Vse smo obdelali, razmeri. Za tebe, Sančula, še bo pa večer cet. Zdaj smo obdelali, da vam povem, prihovo, kebel, bistrco, lužnico, patinje. Pet lokacij smo prelaufali, zdaj si pa zaslužimo nekega burgera, jel Lijam? Ja. Kao šti jel, double cheese-a, krompirčeka pa nagece, točno nagece. Pa Lukas bo pa tudi neke pikno strani, jel, kaki krompirček. Kak diši, jel Lijam? Kad so dobri? Kaj ti dobro skuhal? Mam je skuhala. Lukas pa krompirčeka pa. Sem ali nisem? Poznate to? Ogromno vas na je sprašovalo, daj bomo midva naredila sem ali nisem. Vsi youtuberi v Sloveniji so že to naredili, raz midva še ne. Imeli ste možnost, vprašali ste najo na Instagramu, vprašanja in zdajle midva odgovarjama. Tule mama. Listke. Nisem, sem. Sem, nisem, sem. Sem kdaj vohal svoje ponošene spodnice. Gate. Gate. Ja. Ja, laži zdaj. Ne, sam svoje. To imam jaz vedno manj gat, pomari. Si se kdaj polula v javnosti? Zakaj so me take, mi devleš?
Jaz sem. A da vam povem, kako je to bilo sramotno. V sedmem razredu, mislim, da je bil sedmi ali šesti razred, ne vem, sedmi mislim, da je bil v osnovni šoli. Kiki je vso tišalo kukodič in jaz ne mogel pisati matematiko. Mislim, kdo se naj polulo sredi matematike? No, ca se zadelaš, ampak ja. Moram te braniti. To bi še malo logično. Sad me je tišelo kohodič, šel sem pisati matematiko, pa ne, da bi šel na WC, ne. Pipica je kar popusla in veš tako je bilo potem tako. Zelo sramotno je bilo, ko cel razred tako piše matematiko, jaz pa celo lužica spodaj. Učiteljica, jaz sem se polulal. Vsi v smeh, kaj? Ne, oziroma ni bil v smeh, dobeni se ni smel, ampak vsi, kaj? What the fuck, kaj? Ni mogo verjeti, cause you were like fucking 12, ja. Ja, ja, dejansko, ampak to je res bilo neka najbolj sramotnega in ja. Jaz po moje najšel v šolo, pač ne vem. Ej, sej en den, naslednji den nisi šel v šolo. Si kdaj plačal kazen, pa nisi povedal partnerju? Plačal sem kazen, sam sem tudi mogel povedati. Jaz nisem, ker niti izpita nijam tega. No, pač to me je zanimalo, mene. Če je slučajno, si mi kada kaj skrivni. Edina kazen, kaj je bila hudo velika. Ampak v tem ne bomo govorili zdaj. Glavno, vse kaj javite vedeti, 600 evrov sem dal v kazni, en dan so mi vzeli spit in ja, pač, to je to. Si kdaj izbrisal search history? Se sem vejo, kaj, veš kaj, ona tako hudo laže, jaz reče, kaj brišeš ti, ne. Vete, kako to zgleda, pač jaz sem ful radovedna oseba in jaz srčam vse, kaj mi pride. Vse bivše, pa tak naprej, ne? Tudi. In pol on gleda moje za nazaj, pač kaj sem jaz srčala in pol se mi norca dela in se lovimo pač po celem stanovanju, ker me je sram in zdaj sem se pač znajdla, da reč zbričem, čeprav še včasih pozabim, tak da, ja, samo. Ti si kdaj pisal z večjimi osebami hkrati? Mislim, kdo pa si te ni? Samo malo zdaj, da mi to razčlenimo, ne? Torej, ko si ti pisal z menoj, si z drugimi tudi. Ja, z dvema, trema. Pa to so bili cajti, kot še nisem imel dobena punce, no? Pa ti, ko smo bila en teden skupaj, si se z drugimi lupčka, to tudi je... Ni bilo toto vprašanje, gremo tako. Si bil kdaj pri pouku pijan? Holy shit, to pa moram dobro premisliti. Pa kak te nisi bil? Mislim, da ne. Do you live under a rock? Ne, ker nisem... Jaz med poukom nisem mogel tega delati, ker vse so to moji šolci delali. Jaz pa... ne vem, to je imel tako cringe mi je stiskalo, ker vem, da pol bi bil kot, ker jaz nisem znal tega skriti. On je bil ful pridn fantek včasih. Ja. Včasih. Včasih sem bila te, ko so sedel te 18-ke, pa to začele, te smo hodili pač med odmorami pit, pa smo bili pol vsi malo tipsi, pa malo. Smo spali pol pri buki, pa tako naprej. Jaz se pa jaz pravim, jaz pa pač... Nisem mogel, ker ne bi skril, ne bi mogel skriti. Si kdaj med poljubljanjem z menoj, torej to velja tudi za jaz s teboj, fantaziral o kom drugem? Zdaj pa priznaj! Dobri smo ga! O moj bog, ne, jaz pa nisem. Ne upam izklopiti snemanja, zdaj, ker bom kregal. Ljudi, zakaj tako sprašujete? Pa dajte vprašati bolj... To ni vprašali, to sem jaz vprašala! A ja, to si ti zmislila? Ja, to sem jaz zmislila. Zakaj ta dejla te mi zdaj? Počem dotično osebo in ime in... Ne, tega zdaj niti nočem vprašati. Vprašaj. Si kdaj fantaziral o trojčku? Jo, kikir fan pa te njena. Jaz pa nisem. Še eno tako vprašanje, koga sploh nočem vprašati, ampak... Pa zakaj ljudi tam sprašujete, njehajte! Si kdaj ignoriral moj klic? Tvoj klic sem kjena ignoriral? To pa ne. Jo, pip! Resno? Zakaj? Ja pa ne vem, včasih si me klical, ko sem delala, pa bilo kaj, pa se mi ni dalo meniti, ali pa sem bila kaj slabe volja, pa se mi ni dalo meniti, pa sem bila tako fuck you, kiki, tam pol poklicala. Zdaj pa trudim pa, da se vedno javljam, da se ne bom več, da se ne bom več. Vedno javljam še da... Mislim, da po tote videi gremo mi na razni. Gremo te pa res imeli naslov konec Kiki Family. Si kdaj se polulal pod tušem? V bistvu, da to vsaki dan delam. Zdaj to vsak lula pod tušem se mi zdi. Lulaš pod tušem? Piši v komentar, če lulaš. Sigurno. Nisma mi najedina. Ne, pa često vsaki dan, ker se mi nada na vece hoditi, te pa pol samo spustim pipico, pa teče, ki teče, pa pol se vmiješ, pa je to to. Pa malo... tuš... What? What the f***? Pomiješ, pa je to to.
Gremo naprej. Kiki se ne več v našem duši držvira. Ti kdaj varal? Kak? Mi, tebe? Ja, mene. Kaj? Čeprav, tisto, ko smo bila en teden skupaj, si drugo ljubčko, to se našteje, ker to je tudi varanje. Ne, ni, te pa tisto, ti smo kuma skupaj prišla. Ok, nasploh, nasploh, tri, štiri, zdaj. Jaz pa sem. Mene? Ne, tebe ne. Ampak tu vzadnje je ena taka zapletena zgodba, pa niti ni bila taka vredi zveza, pa to tak da. A, bivšega. Zapleteno. Cheater. Ne, je res zapleteno, tako da brez veze, se ne pognemo v to skušnje. Torej, si kdaj poslal nude, oziroma nage slike, ali nekaj? Nage slike? Ja. Nasploh, čisto nage? Pač ne vem, tvojega prijatelja. Ne, ne. Ali pa ne vem, sixpack ali kaj. Ja, to ja. Ja, to se še meni pošiljala. Ne, jaz nikoli nisem tega htel pošiljati, pa vete zakaj ne. Zakaj se sve... Ker je vedel, da ga bo enkrat cela Slovenija poznala, pa ga je bilo koli. Tudi to, ja, ampak kaj veš, kaj, če kaj likne ven, pa pa vsi vidijo mojega šrimpa, ne? Če jaz sem poslala, ker pač valjda, ko si pišeš nekom, pa pol to stvari tak nanesajo, pa si pošiljaš. Edino Kiki je tako čudno, da si tega ni po moje. Si kdaj kradel v trgovini? V trgovini, da sem kradel? Jo. Zdaj pa reči, da nisi. Nis, prisežem, jaz tega nikoli nisem upala delati. So pa, vem da vedno, ko smo hodili k veru... Či gumija, pa kako liziko, zihaj si kjeri, kaj pajsko, kak je trgovin, ko si bil mali. Sploh, ko si mali, ko nisi imel možganov v glavi polihtanih. Si kdaj tekom najine zveze hotel iti z mano na razen? Pa, če odgovoriš, da sem, mi prosi ne reči, bilo je na začetku. Tako je vedno tudi dober. Da smo hoteli iti, da smo hoteli iti na razen. Ja. Aj, da nisi za tebe, pa se to po moje vsak. To je bilo na začetku zveze. Dejansko je bilo na začetku zveze, ko si bila hudo smotana, pa nisem vijel, kaj bi s teboj, a pa zdaj te imam rad. Kako smo mi ja prišla skup, zasrala smo ga za brez zveze, pa smo rekla, boš moja punca? Jo, boš moj fan? Jo, ok, pa smo bila fan pa punca. Basically pa nismo nič kaj tak ekstra čutila drug do druge. Oba dva smo bila hrtana iz prejšnje zveze in smo prišla pač oba dva hrtana človeka skup, pa sma se tolažila drug drugega, pa sma se te pač zatreskala. Mila smo se oren tolažila. Preveč. Moram pa reči, da ogromno vprašanj sem dobil, ampak vse so bile bolj take odrasla vprašanja. Tako da ne vem, zakaj vas glih to zanima, ampak najbolj veliko vprašanj, kaj je bilo, skor 60% vprašanj je bilo, si kadil, pa si varal, kdaj sanjo. To verjetno sprašujete zaradi najnih prenko. Sanje, nisem nikoli varal. Če sma pa kadila? Jo. Jo. Visno ko. Jecam se. Jaz se iskreno pravičujem vsem staršem, kot to gledate. Hteli ste vedeti tuta bolj ojstra vprašanja. Odgovorila sma vam in to je to. Nove hudje imamo, nove hudje. Morate si jih nabaviti. Koštajo samo 24 evro. Ne 42, tako lani. Kontra so številke 24. Ne 42, 24. Hitro naroči, da se pol nekaj hudi izvišajo, ker cena bo šla gor. Idealno za darilo. Idealno za darilo. Zemi, podari prijatelj, prijateljci, otroko, mami, ateo, omi, dedeko, komu češ. Ki pa kupiš kikifamily.shop, to pa vsi vemo, ne? To je to za enkrat. Naroči se, obvezno se mi naroči na kanal. Zastojnje, samo obveščen boš in to je to. Vidimo se na sedem vlogu, do takrat pa. Kiki Family vas ima rad. Ajde, uživajte. Čau! Z glasa mi zvalilo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.